V domišljijske svetove se bolj ali manj radi zatekamo vsi. Prinesejo nam nekakšen mir, nostalgijo, pogosto so tudi vir kreativnosti. Vendar pa dejstvo, da si je mlada oblikovalka nakita Tara Jovanovič nadela umetniško ime Trnuljčica, nosi s seboj še dodatno simboliko. Sem že tudi kot otrok zelo rada ustvarjala. Hodila sem na slikarske delavnice, s kiparstvom sem se ukvarjala. Tudi izviram iz take družine, ker smo bili mečkom bolj umetniški. Potem sem pa zašla v ekonomske vode, sploh v srednji šoli in potem na fakulteti. Tako da sem se šele pred 4 leti ponovno zbudila, bom rekla, iz nekega spanca in začela na novo, no, to umetniško življenje. V procesu ustvarjanja se tako potopi v svoj iluzijski svet. Nizanje modelirne gline, steklenih perl in lomljencev iz poldragih kamnov prepleta s pletenjem, kvačkanjem in šivanjem, torej tistimi temeljnimi, tradicionalnimi oblikami ustvarjanja. Ja, lahko bi rekla, da izvira nekak iz tradicije, ker tudi v bistvu sem veliko opazovala dela svoje babice, ki zelo rada kvačka, štrika in pa plete. Je pa, ja, posebno zato, ker gre za drugačen način pletenja. To ni tkanina, je dejansko neko nizanje perlic v določenem vrstnem redu ali pa čisto naključno, odvisno od navdiha. Jaz pravim, da črpam iz svojega iluzijskega sveta. Tam najdem svoj navdih. Je pa res, da rada rečem, da je moja izdelava nakita neke vrste meditacija. Ne izvira toliko iz mode, kot mogoče bolj iz filozofije, kulture in pa drugih sfer. Bolj kot natančnost pravi, da sta pomembni disciplina in fokus, da se znaš odklopiti in posvetiti ustvarjanju ter pustiti, da prsti začnejo teči instinktivno. Privlačajo te tudi drugačne kulture od naših, azijske, indijanske, masajke in tako naprej. Zakaj? Najbolj me privlači neka tradicionalna ženska, ženska, ki je mistična, ki je karakterna, ki je močna ženska, ampak hkrati tudi subtilna in nežna. Tako da nekako, ja, se mi zdi, da me vleče Bližnji vzhod, Afrika, indijanska civilizacija, tako da črpam od tam. In bi rada to kulturo, te tradicionalnosti, tega nakita prenesla na zahod, tem ženskam, tukaj na bolj modern način. Sama si želim pri sebi v bistvu sam to notranjo osvoboditev, ta svoj mir, ki ga čutim pri ustvarjanju in to čim bolj doživljati, ta občutek, no, ki ga doživljam, ko delam. To mi je najbolj pomembno, tega si najbolj želim si to ohranjati.